Če mi trije mižimo in zdaj ena huda beba nas zadovoljuje. Uživamo, jete pa. Celo uživamo. Uživamo nenormalno. Potem odpremo oči in vidimo, da je to... Tim. Tim, ja. Tim. Z vsemi tremi naenkrat uvesti. In pol ti kar naenkrat pa ne paše več. Vidiš, že kle je ta hinavskost.